Esterina knjiga, drugo poglavje. Po teh dogodkih, ko se je pomiril srd kralja Ahasvera, se je spomnil vaste in kar je bila storila in kar je bilo za njo določeno. Tedaj mu rekel kraljevi hlapci, ki so mu strigli, naj se kralju poiščejo mladenke, device, lepega obraza. In kralj naj postavi pooblaščence v vseh pokrajinah svoje kraljevine, da naj izbere vse lepe mladenke, device, v grad Susan, v žensko hišo pod roko Hegaja, kraljevega komornika, varuha žen, in naj se jim da do potrebščine za očiščevanje. In katera devica se bo priljubila kralju, ta bodi kraljica namesto vaste. Ta nasvet se je zdel dober kralju in storil je tako. Bil je v gradu Susano neki jud, njegovo ime Mardohej, sin Jaira, sina Simeja, sina Kisa, Benjaminec, ki je bil odpeljan iz Jeruzalema z jetniki, kateri so bili na tuje odgnani z Jekonijem, judovim kraljem, ki jih je peljal v ujetništvo Nebukadnezar, babilonski kralj. Ta je redil Hadaso, ta je Estera, hčer svojega strica, zakaj ni imela ne očeta ne matere. In ta mladenka je bila lepe postave in zalega obraza. In ko sta bila umrla njen oče in mati, si ju je Mardohej vzel za hčer. In tako se zgodi, ko se je razglasila kraljeva beseda in njegova zapoved, in ko so veliko deklic zbrali v grad Susan pod Hegajevo roko, da vzemo tudi Estero v kraljevo hišo pod varstvo Hegaja, varuha žen. In deklica mu je ugajala in našla milost pred njim. In podvizal se je, da ji da njene potrebščine za očiščevanje in njene deleže in sedem deklet, ki so bile za njo izbrane iz kraljeve hiše. In prestavil jo je z njenimi deklicami v najboljši kraj ženske hiše. Estera pa ni naznanila svojega ljudstva, ne svoje rodovine, zakaj Mardohej ji je bil zapovedal, naj tega ne pove. In Mardohej se je vsak dan sprehajal pred dvoriščem ženske hiše, da bi zvedel, ali se dobro vede Esteri in kaj se z njo godi. Ko pa je prišla vrsta posamezni deklici, da bi šla noter h kralju Ahasveru, potem ko so ji bili delali po določilu za žene 12 mesecev, kajti tako so se dopolnjevali dnevi njihovega očiščevanja, namreč 6 mesecev z mirovim oljem in 6 mesecev z dišavami in s čistilnimi mazili za ženske. Tedaj je šla deklica k kralju, karkoli je želela, ji je bilo dano, da s tem okrašena gre iz ženske hiše v kraljevo hišo. Zvečer je šla in zjutraj se je vrnila v drugo žensko hišo pod roko Saasgaza, kraljevega komornika, ki je varoval priležnice. Ni šla več k kralju, razen če si jo je kralj priljubil in je bila poklicana po imenu. Ko pa je prišla vrsta na Esteru, hčer Abihaila, Mardohejevega strica, ki si jo je bil vzel za hčer, ni zahtevala ničesar, samo kar je rekel Hegaj, kraljev komornik, varuh žen. In Estera si je pridobila milost v očeh vseh, ki so jo gledali. Estera je bila torej vzeta h kralju Ahasveru v njegovo kraljevo hišo v 10. mesecu, ki je mesec Tebet, v 7. letu njegovega kraljevanja. In kralj je ljubil Estero mimo vseh žen in pridobila si je naklonjenost in milost v njegovih očeh bolj kakor vse device, tako da ji je bil posadil kraljičino krono na glavo in jo storil za kraljico namesto vaste. Tedaj je kralj napravil veliko gostovanje vsem svojim knezom in svojim hlapcem, Esterine gosti, in napravil je praznovanje po pokrajinah in delil darove s kraljevo darežljivostjo. In ko so drugi zbirali device, je sedel Mardohej med kraljevimi vrati. Estera pa še ni naznanila svoje rodovine, ne svojega ljudstva, kakor ji je bil zapovedal Mardohej, kajte Estera se je ravnala po Mardohejevem povelju, kakor ko je bila v njegovi vzgoji. V tistih dneh, ko je Mardohej sedel med kraljevimi vrati, sta se ujezila dva kraljeva komornika, Biktan in Teres, izmed tistih, ki so čuvali vrata, in sta mislila položiti roke na kralja Ahasvera. To je zvedel Mardohej in povedal kraljici Esteri, Estera pa je naznanila kralju v Mardohejevem imenu. In ko se je stvar preiskala in dokazala, so oba obesili na drevje in zapisano je bilo v knjigo letopisov pred kraljem.